Še ena zadeva za tek, zelo pomembna. Povedal sem, da se pri teku začne tekaško korak v bokih in tam tudi kuča. Je tudi drugi del, ki je pri teku pomemben, naša stopala, uporabno stopal pri teku. Velik poškodb izhaja stopal, ker nimamo stopala dovolj krepka, močna, dovolj gibljiva, skratka, niso primerne za tek. In ogromno ljudi teče po petah, to ni v redu. Če pokažem, kaj pomeni to, da teče po peto, da pristaneš na peto in vsa sila gre nazaj, tega ne želiš. Ker moraš razumeti to, da pri teku se dogaja to, da želiš elastičen odboj. Ker če bo elastičen odboj ta prav, potem se bo tudi elastika nazaj v smeri gibanja naprej vrnila. Če tega ni, je logično, da tečeš ful premal ekonomično, tečeš nevarno. Skratka, če zdaj pokažem ta napačen del gibanja, je tekaški korak, grem na peto in preko pete pristanem na prstih in se s prstom odrinem. To je najbolj pogosta tekaška napaka. Drug sistem, oziroma bolj varen, način, ki vam ga priporočam, je pa sledeč, da ne pristaneš na peto, ampak greš najprej na prsti, peta. Ne peta prsti, temveč prsti, peta. Kako to izvedem? Grem na prste, se pristanem in se potem iz zadnjega dela, če pogledate spodaj, se potem iz pete odrinem naven. Razmišljate kot v amortizerju. Če vam jaz amortizer in ga z elastično silo porinem noter, se bo tudi z elastično silo vrnem nazaj.